Dekca z Dejanom Hočevarjem pa vodi tole dirko. Dekca prevzema vodstvo, tako je, z Dejanom Hočevarjem. Krog pred ciljem, pa po zunanji strani Dekca. 150 metrov pred ciljem, tam Dekca na čelni poziciji. Zadnji zavoj, sedaj ciljna ravnina. Videli bomo, kdo bo imel več moči. Fitko razkuče na pasti vodičega, vajder vodiči, ko zgledamo se držo čelno pozicijo, zato Dekca zmaguje.